Eden od temeljev dobre znamke je njeno ime. Gre za zadevo, ki je povezana s strateškim upravljanjem dolgoročnosti znamke. Verjetno si znate predstavljati, kako pomembno je, kakšno ime damo otroku, ko se rodi. Verjetno dobro veste, da naj bi ga to ime spremljalo celo življenje. In to ime mu daje tudi poseben pečat. Tudi relativno malo je primerov, ko se ljudje zamenjajo svoje ime. Zdaj se pa predstavite v poslovne sfere in si predstavljate, da zamenjate ime podjetja. Da zamenjate ime znamke, pod kateri se neki produkti tržijo. Tukaj prihaja do velikanskih stresov, do stresov pri potrošnikih, do stresov pri trgu, do stresov pri proračunu, pri dobaviteljih, distributerjih. Praktično vse, kar je povezano z znamko na nekem trgu, doživi stres. Pomembno je seveda to razumeti tudi v procesih, ko gre za združevanje in za prevzeme. Zato moramo razumeti, da je znamka in njeno ime nekaj, kar ne bi funkcioniralo na dolgi rok. In to ime ne bi znamko dejansko spremljalo celo njeno življenje. Če pa znamko ugasnemo, ugasnemo tudi njeno ime in je približno tako, kot bi nekoga pokopali. Ostane pa nekaj, namreč je znamka bila znana in ko jo ni več, še vedno ostane, bom rekel, v nekih mislih ljudi. Tako, zdaj sem pa lačen. In ker sem lačen, grem domov. In kadar grem domov, lačen naredim kaj? Nekaj si pogrejem in potem to tudi pojem.